zmagali smo 4-1. Dal sem 3 gole, dobil sem žogo. Bilo je dobro, ker so me starši spopila, smo imeli pač tudi več za leta. Sniki niso bili v redu, ker so preveč sodel za tuje ekipe, ampak to na nas ni nič vplival. Tegen Salzburg goede wedstrijd speelde. Dan winnen we hier ook. Net winnen je.